Osnovna sredstva so se zmanjšala za 3% in sicer so v znesku 8,55 milijona. Terjatve do kupcev so znašale 6,5 milijona. Dobro imetje na banki ob koncu koledarskega leta pa je znašalo 4,7 milijona tolarjev. Društveni sklad se je primerjavi s predhodnim letom povečal za 15%. Kratkoročnost obveznosti do dobaviteljev so bile 7,6% manjše kot v preteklem letu in so znašali 9,7 milijona. Drugi kratkoročni dolgovi, ki predstavljajo 3,2 milijona tolarjev, predstavljajo obračunane plače za mesec december, ki se splačujejo v letu 2007 in so nižji za 31,2 napram preteklemu letu. Če pridemo na bilanco poslovnega, podatke iz izkaza poslovnega izida, ugotavljamo, da je celotni donos iz poslovanja znašal 62 milijonov tolarjev in je bil za 16,3% nižji kot v preteklem letu. Celotni odhodki so znašali 60 milijonov tolarjev in so bili za 9,8% nižji od leta 2005, tako da je na osnovi tega znašal dobiček oziroma rečemo temu v društvenem v skladu z standardi z računovodskimi za društva razlika prihodkov nad odhodki je znašala v tem koledarskem letu 1,3 milijona tolarjev, v preteklem je znašala 6,9 milijona tolarjev. Če jo izrazimo najprej finančno, prinaša turistični zvezi vsako leto izgubo, se pravi, da so odhodki, stroški za izdajo te revije višji od prihodkov, ki jih imamo za to namenjenih tako strani javnega dela financiranja, kot tudi s strani donatorjev in sponzorjev. Mi zelo težko zberemo prireditve recimo za eno leto naprej, to imamo vsa leta velike težave, se pravi, tudi takšni veliki organizatori prireditev, kot so festivali, veliki, nimajo izdelanih programov recimo toliko prej, da bi lahko mi taki koledar izdali recimo v, kaj zvem, recimo junija za naslednje leto, ne? In zato tudi vedno pač poskušamo dobiti korektne informacije, glede na to, da datumov večina organizatorjev nima še čisto določenih, verjetno tudi zaradi finančnih problemov, ki jih z organizacijo prireditev imajo. In do začetka leta oziroma proračunskega leta ne vejo, ali bodo te prireditve sploh lahko organizirali ali ne. Ko govorimo pa o turizmu, ne smemo mimo tudi spominkov. Mi smo to danes potrdili in gre ven razpis za spominek, turistični spominek, ki je še en od problemov, ki ima Slovenija, in tukaj upravo se pa predsednika Šostra, da tudi v bistvu opiše vsebino tega razpisa. Hvala. Ja, na turistični zvezi že dal časa ugotavljamo, da v naši celoviti slovenski turistični ponudbi spominke predstavljajo še zelo veliko neizkoriščeno možnost, da razvite turistične države, naše sosede na tem področju tržijo letno mnogo več, kot tržimo pri nas v Sloveniji, in da smo vse doslej spominkarstvo dajali premalo poudarka, zato smo na turistični zvezi v okviru druženja spominkarjev, ki deluje pri turistični zvezi, se dogovorili, da tudi letos razpišemo natečaj za najlepše turistične spominke.